Ljubezen je svoboden let dveh ptic, nežen dotik dveh svetov, dveh resnic. Je iskanje lepote, je delo garaško, ljubezen je strast. Čudovito je biti preprost človek in preprosto živeti. Delati, kar te veseli. Sanjariti. Pustiti domišljiji prosto pot. Biti zadovoljen. Tedaj postane življenje en sam lep praznik. O prisotnosti matičarke, o prisotnosti vajnih prič, vajnih staršev in vseh svatov razglašam, da je med vama pravno veljavno sklenjena zakonska zveza. Odslej sta pred zakonom mož in žena. Živita srečno. Sreča je tista, če jo najdeš, jo imaš celo življenje.